Kilometer pred zaprtim delom avtoceste voznike takole opozarja signalizacija. Zapiramo z klasično V3 zaporo prehitevalni pas. To pomeni, da v določenem zaporedju sledi signalizacija. Najprej znak za zmanjšanje hitrosti na 80 km/h, potem razvrščanje na M pas. V predoru Šventvid potekajo redna vzdrževalna dela, zaprt je prehitevalni pas, zato tudi omejitev hitrosti na 60 km/h. A navadno se vozniki te omejitve ne držijo, zato tudi večkrat prihaja do prometnih nesreč. Mogoče jo sami zaradi sebe postavljamo oziroma jo tudi postavljamo zaradi naše varnosti, pa se tudi zgodi, da imamo velikrat pač kakšno nezgodo na naši opremi. Ne. Prometne nesreče se najpogosteje zgodijo v času jutranje konice in ob petkih popovdan. Pa takle vreme, ki zdaj dež, mokro vozišče, pol ne prilagodijo hitrosti in pride do trku, pa raznih tovorov, ki jim izpadajo iz kamionov, ker niso dovolj pritrjeni. V primeru prometne nesreče je treba upoštevati naslednja navodila. Ko izstopamo iz vozila, moramo obleči varnostni jopič, vozilo zavarujemo, ključe pustimo v vozilu, vklopimo vse 4 smernike in se čim prej odstranimo iz avtoceste za varnostno ograjo. Nekatere nesreče, na primer v predorih, zabeležijo kamere nadzornega centra. Sicer pa jih lahko obvestimo tudi prek stebričkov za klic sili ali policije. Nadzorni center potem o nesreči obvesti medije in na pomoč takoj pošlje intervencijsko ekipo.